pamet. Mor... Tisti, ki ste bili že na Katarini ali na Topolu in tisti, ki ste se nam pridružili zdaj, vse gospode veterane, še posebej člane častnega voda Slovenske vojske, pozdravljeni na ladji, na kateri je bilo v hiši gospoda Luštrika v tistih težkih časih spravljeno orožje. Jaz moram reči, da sem razmišljal, da ga zagotovo ni bilo toliko, kot ga nekakšne ameriške križarke ali letalonosilke. Ampak zagotovo ga je bilo dovolj, da z vsemi lokacijami po Sloveniji smo se uspešno uprli agresorju. V tistih časih je slovenska ladja plavala v velikih viharjih, streljali so na nas z avioni, z vsemi mogočimi orožji, pa vendar slovenska ladja ni nasedla na čeri. Kaj pa bi bilo, če bi, se moramo vprašati danes. In zahvala za to, da ni nasedla na čeri, gre tudi v družini Tomaža Luštrika, ki je v tistih časih bil pogumen, da je spravil orožje in seveda s to postavitvijo plošče se mu danes podaja čast, zahvala in sem vesel, da ste se zbrali v takem velikem številu. V današnji časi sicer niso viharni tako kot tudi včasih, pred 22 leti so pa drugače viharni in jaz si želim le to, da bi bili tako enotni, kot smo bili v tisti 10-dnevni vojni, ko ni bilo vprašanja biti pogumen, kaj ti pogumen moraš biti v težkih časih, takrat ko je lepo, je pogumen biti lahko. In to naj velja za vse nas. Zahvala Tomažu, družini in vsem vam veteranom. Tudi jaz sem bil del teh veteranov. Sem vam še zelo sveže spomine in najbrž jih bom nosil sabo, kot se reče, do groba. Tako da sem vesel današnjega dogodka in želim, da bi še naprej tukaj se res lepo počutili in da ta spomin, ta spomenik ne bi bil eden izmed tistih, ki bi ga ne priznali vsi, ampak samo eni ali pa drugi. Spomeniki so zato, da se postavljajo v spomin in v opomin. V opomin, da je nekoč bila vojna, ki je bila sicer kratka, ampak uspešna. Krat leta 90 manevrske strukture, polkovnik Miki Butara. Med nami je tudi Borut Zajec, ki je bilo strukture takratne občine Šiška, njegov namestnik Stanislav Konda. Pa pozdravimo tudi naše prijatelje iz Veteranskega policijskega združenja Sever, njihovega kaporščaka kakor našega, pa gospod Sašo Sram. In Stane Veskošek, poveljnik
takrat posebne enote milice danes policije. Noče, o ne morem spati. V moji glavi je še dan. Saj poskušam zamižati. Ampak nisem, ni za spanje. Zmuzem se kar mimo vrste, pred čakalnico za sanje. Hitro, hitro stegnem prste in v žep stlačim sladko spanje. Le odzeja me objema. Tema je in noč, in nič. In luna zvita okrog rogljič, na glas se smeje mi obraz, ker moram dolgočasno spati, a ona kolovrati okrog, uhi bom že pokazala, podnevi bo pa ona spala. Stemni se, noč prehljaja blazino, dan si prste na usta položi in hrup se počasi razreči s tišino. Majhna odklenjena ušesa vsak droben zvok lovijo. Tiho, tiho. Dlan mi padajo nerodne zvezde, s kraki ujamejo se med prste. Ujemem jih v pest, v past in v posteljo odnesem. Zdaj mi svetijo temi, tripajo in se bleščijo. Zjutraj vse bolj bledijo, svit jih ugasne in izginejo neznano kam. Moja dlan je paza zvezde, dokler ne prisveti dan. Ko se zvezde prižgejo in se priziblje lunin rogljič, ko se dan odpelje na temni nič in pride noč, se danes mirno obrne v večeraj, v nekoč. Lepa luna noč našči, vladarica v temi, daj tančico mesečine, da sprosti mi prek blazine. V postelji preden zaspim, me je strah, da se izgubim na sanskih stezah. Dobra luna, pazi name, dobra luna, sveti zame, droben žarek pošli vame. Spoštovane veteranke in veterani, spoštovani vsi prisotni, spoštovani župan občine Medvode, gospod Stanislav Žagar. V veliko čast mi je, da vam lahko spregovorim v tako svečanem trenutku, ko postavljamo pomembna spominska obeležja na objektih, v katerih smo imeli pripadniki manevrske strukture narodne zaščite pokrajine Ljubljana mesto in zatem pripadniki ljubljanske teritorijalne obrambe tajna skladišča, streliva, orožja, minsko-eksplozivnih sredstev in druge vojaške opreme. Polnih 21 let je minilo od takrat, ko smo Slovenci in vsi državljani Slovenije izborili svojo samostojnost in si pridobili državo in v vojni odbranili Slovenijo. Že leto pred tem pa smo po razorožitvi teritorijalne obrambe Republike Slovenije s spretnim, odločnim in dobro organiziranim delovanjem manevrske strukture narodne zaščite ustvarili novo slovensko obrambno moč, pripravljeno za obrambo novih demokratičnih pridobitev in za obrambo slovenskega naroda. Dogodki v povezavi z današnjo svečanostjo o tem, da smo imeli po razorožitvi slovenske teritorijalne obrambe v maju leta 1990 in to veliko pred samo vojno opravljeno temeljito delo z ustanovitvijo, oblikovanjem in delovanjem nove ilegalne slovenske vojske, takrat imenovane manevrske strukture narodne zaščite. Izdelali smo potrebne vojne načrte, usposabljali enote za najtežje naloge, izvajali smo nadzor vseh vojašnic na območju Ljubljane in Vrhnike in še marsikaj drugega. Po sprejetju ustavnih dopolnil meseca septembra, s katerimi je zagotovljeno samostojno delovanje in odločanje o uporabi slovenske teritorijalne obrambe, smo že v začetku oktobra enote in štabe manevrske strukture prenesli v sestavo nove slovenske teritorijalne obrambe. To je bilo 4. oktobra leta 1990. Ko se danes spomnim, s kakšnim zanosom, odrekanjem, strajnostjo in vrhunskim domoljubjem smo opravljali zahtevne in odgovorne naloge, pogrešam te vrline v vsakodnevnem življenju pri mnogih, ki se širokoustijo, potvarjajo zgodovino in si lastijo tisto, kar smo ustvarjali in ustvarili s skupnimi močmi.
Za nas takrat ni bilo nepremagljivih ovir. Kot upornike z razlogom so nas kasneje upravičeno poimenovali. Velik del tega uporništva sodi tudi v občino Medvode in med njene občane. Zato ni naključje, da smo imeli formirana tajna skladišča, orožja, minsko-eksplozivnih sredstev, streliva in vojaške opreme pri zanesljivih, preizkušenih in domovini predanih družinah z tega območja. Zadnji čas je že bil, da na teh lokacijah postavimo spominske plošče kot neme pričevalce zgodovine z močno izpovedno močjo. Danes se s postavitvijo spominskih plošč na poseben, na svečan način zahvaljujemo našim hrabrim tovarišem, sodelavcem, našim veteranom, pri katerih smo imeli tajna skladišča. Cirilu Sušniku, Stopala 5 in njegovi družini, Branku Kršinarju, Stopala 5A in njegovi družini, ter sedanjemu domačinu na tem mestu, Tomažu Lušniku iz Ladje 30 in njegovi družini. Napisi na spominskih ploščah pravi, da so v njihovih objektih v času delovanja manevrske strukture narodne zaščite leta 1990 in v času priprav teritorijalne obrambe Republike Slovenije na osamosvojitveno vojno leta 1991 pri njihovih družinah imeli tajna skladišča teritorijalne obrambe mesta Ljubljane. Naj se to ve, naj se to spoštuje. Naj se spoštuje njihov celoviti prispevek o osamosvojitvi naše domovine. Ko tako postopamo, posegamo v preteklost in se vračamo v čas, na katerega smo neskončno ponosni, ne smemo pozabiti tega, da smo bili takrat v tistih vročih junijsko-julijskih dneh leta 1991 v vojni za Slovenijo na velikih preizkušnjah. Odločalo se je o naši skupni usodi in o tem, kako in na kakšen način bomo odbranili osamosvojitvene pridobitve in mlado, novo nastalo slovensko državo. Najbolj ogroženi smo bili prav v centru države, v glavnem mestu Ljubljani in njeni širši okolici. Z odločnim delovanjem teritorijalne obrambe in slovenske policije nam je uspelo zmagati pod vodstvom zelo uspešne in iznajdljive slovenske politike nad veliko močnejšim agresorjem. Tudi zato, ker je v najbolj kritičnih trenutkih pri nas prevladal razum. Preprečili smo, da je bila pri nas katastrofa nepredvidljivih razsežnosti. Preprečeno je bilo, da bi v Ljubljani in Sloveniji prišlo po nepotrebnem do številnih žrtev in razdejanj, podobnim tistim, ki so se kasneje zgodila na Hrvaškem in v Bosni in Hercegovini. Bojni uspehi se ne merijo samo z velikim številom žrtev in veliko materialno škodo. Pomembno je pametno in preudarno delovati v korist širše skupnosti in končnega cilja. In ta cilj je dosežen z razmeroma majhnimi žrtvami in kasnejšim priznanjem Slovenije kot samostojne države se strani širše mednarodne skupnosti. Po vseh teh letih življenja v samostojni državi, doseženih uspehih in strmemu padcu življenjskih pogojev v sedanjem obdobju, se nam veteranom in ostalim postavljajo mnoga vprašanja o smotrnosti naših dejanj. Ukradli so nam državo, pravijo nekateri. Za vse to, kar doživljamo, ni vedno kriva recesija, s katero se tako močno ukvarjamo vsi skupaj in nas hudo pesti. Za mnogimi deviantnimi pojavi stojijo ljudje in njihove slabe odločitve. Človek se vsem tem vpraša, kam je pri teh ljudeh izpuhtela poštenost, pravičnost, solidarnost, socialni čut za sodržavljana, kam so izginile vrednote, za katere smo se borili v dobri veri, da jih nikoli več ne izgubimo. Veterane prekriva bes tudi zaradi odzema nekaterih skromnih pridobitev, katerih pomen je zelo velik, a njihova vrednost zelo majhna. Neke malenkosti, ne bom rekel privilegije, je država odzela. Odzela je simbolične pravice,
nekakšno zahvalo za naša osamosvojitvena dejanja. Mnogi pravijo, da je to neverjetno. Tudi sam pravim tako. Nam je to odzveto tistim, brez katerih te države sploh ne bi bilo. Še enkrat bom rekel, neverjetno. Podobne, še hujše zadeve pestijo tudi mnoge druge državljane, ampak verjamem, da bomo mi vse te tegobe, s katerimi se obadamo v današnjem času, v naslednjem obdobju, skupnimi močmi premagali. Tako, ko smo mnoge vrednote z leti izgubili, tako jih bomo pridobili nazaj. V to sem popolnoma prepričan. V našem narodovem telesu je dovolj moči, s katerimi lahko presekamo sistematična razdvajanja in pohotni pohlep po oblasti in bogatstvu na račun večine prebivalstva. Če smo zmogli na plebiscitu za Slovenijo decembra 1990 sprejeti ključne odločitve za prihodnost slovenskega naroda o neodvisnosti in samostojni poti v prihodnost z velikansko podporo 88% vseh ljudi, sem prepričan, da bomo zmogli in znali v naslednjem obdobju našo ladjo usmeriti v bolj pošteno in bolj pravično smer. Spoštovani, na življenje sem vedno gledal z veliko mero optimizma. Tako na življenje gledam tudi danes, tudi na čas, v katerem živimo in na prihodnost, ki se nam obeta. Kot nepopravljivi optimist lahko rečem, da so naša pričakovanja lahko boljša od tega, kar živimo v tem trenutku in verjamem, da bomo vsa tista upanja, ki so pred nami tudi dosegli, vendar skupaj močmi, eden za enega in vsi za vse. /2/1148 z datumom 29.9.2011. Na podlagi 54. člena Zakona o obrambi
Uradni list Republike Slovenije 103/04, uradno prečiščeno besedilo, ter prvega odstavka 80. člena pravilnika o priznanjih Ministrstva za obrambo, uradni list Republike Slovenije številka 41/7 in 4/11 izdajam odredbo o podelitvi priznanj Ministrstva za obrambo. Spominski znak tajna skladišča 1991. Prejmejo Tomaž Luštrek, pa drug Tomaž Luštrek, mi rečemo starejši, mlajši, ampak oba sta mlada, da ne bi bilo pomote. Hvala. Pa tako smo razstavili. Zdaj prosim oba Luštreka, da pridete sem. Združenje veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane. Na podlagi odredbe številka 4 z dne 12.9.2012. Podeljuje priznanje veteranov vojne za Slovenijo 91 občini Medvode. V zahvalo za podporo in sodelovanje pri krepitvi vloge in pomena delovanja veteranskega združenja ter negovanju osamosvojitvenih in bojnih tradicij. Predsednik, polkovnik Miha Butara. Hvala, da so vojne in za vse, kar je občina in občani, ter tudi za sobstvenost. Hvala. Spoštovani prisotni, imam resnično lepo dožnost, ponosen sem na to, da lahko upravim v prisotnosti pripadnikov gardne enote Slovenske vojske, pripadnikov Slovenske policije ter veteranskega praporja in praporja veteranov Sever. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo je na podlagi odredbe številka 4 iz dne 12.9. podelilo bronasto medaljo veteranov vojne za Slovenijo leta 1991 županu občine Medvode gospodu Stanislavu Žagarju za dolgoletno sodelovanje in podporo pri krepitvi vloge ter pomena delovanja veteranskega združenja ter negovanja osamosvojitvenih in bojnih tradicij. V teh besedah se skriva veliko več. Gospod župan ni, bom rekel, navadna oseba, če lahko uporabim to besedo. To je človek, ki se je v zadnjih desetletjih močno razdajal za našo domovino, za Slovenijo. Opravljal je izredno pomembne dolžnosti v času preoblikovanja Slovenije v samostojno državo. Opravljal je v tistih najtežjih časih tudi dolžnost župana največje ljubljanske občine, Ljubljana Šiška, in omogočil, da smo pripadniki teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine in predvsem pripadniki 51. območnega štaba teritorijalne obrambe, ki je pokrival območje vse Ljubljane, dobili strani civilnih struktur maksimalno podporo za izvajanje svojih nalog. Ponovim bom besede stotnika Skokiča. Večina pripadnikov teritorijalne obrambe je bila iz rezervne sestave. Za njih smo zagotovili preko občine nastanitev, prehrano in vse tisto, kar je bilo nujno potrebno, da smo lahko svoje naloge za obrambno domovine izpeljali
na najboljši možni način. To je bilo v letu 1991 v času vojne, pa moram priznati tudi v času delovanja manevrske strukture narodne zaščite. Gospod župan, v imenu veteranov ljubljanske organizacije se ti iskreno zahvaljujem in ti podeljujem listino z bronasto medaljo. Hvala ti za to. Združenje veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane. Na podlagi odredbe številka 4 z dne 12.9.2012 podeljuje bronasto medaljo veteranov vojne za Slovenijo 1991 Tomažu Luštreku, tokrat starejšemu. Za dolgoletno sodelovanje in podporo pri krepitvi vloge ter pomena delovanja veteranskega združenja ter negovanju osamosvojitvenih in vojnih tradicij. Predsednik, polkovnik Miha Butara. Polkovnik Miha Butara. Združenje veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane na podlagi odredbe številka 04 z dne 12.9.2012 podeljuje bronasto medaljo veteranov vojne za Slovenijo 1991 Branku Kršinarju. Za dolgoletno sodelovanje pri vloge ter pomena delovanja veteranskega združenja ter negovanju osamosvojitvenih in vojnih tradicij. Polkovnik Miha Butara. Izvoli. Rad bi omenil še nekaj. Brane Kršinar tudi ni običajen človek. Brane Kršinar je bil poveljnik elitnega jurišnega odreda teritorialne obrambe Ljubljane. Ta enota je bila pa zagotovo najboljša, najuspešnejša in tudi v nekem času najbolj opremljena in oborožena enota slovenske teritorialne obrambe. To, kar je Brane naredil v času vojne, v kompliciranih časih, je naredil z izrednim uspehom. Brane, jaz ti še enkrat čestitam, zahvaljujem se ti za vse, kar si dal nam. To je pa del tistega priznanja, ki ga zaslužiš. V enoti, v testo prvem jurišnem odredu, so bili povečinoma medvoščani ali iz območja Šiške. Samo to, kdo te vedel, da je bilo ravno iz tega območja največ fantov, pripadnikov v tej enoti. No in še zadnje. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane na podlagi odredbe številka 4 z dne 12.9.2012 podeljuje bronasto medaljo veteranov vojne za Slovenijo 1991 Cirilu Sušniku. Za dolgoletno sodelovanje in podporo pri krepitvi vloge ter pomena delovanja veteranskega združenja ter pri negovanju osamosvojitvenih in vojnih tradicij. Zdaj še beseda dve o Cirilu Sušniku. Njegova osnovna dejavnost je policijska. Deloval je v sestavi policijskih enot. Sodeloval je tudi z nami. Zato je pri njem, pri njegovi družini, bilo tudi tajno skladišče. V času vojne za Slovenijo pa tudi v pripravah za vojno se je močno izkazal tako v sestavi slovenske policije, kakor tudi v sodelovanju z teritorijalno obrambo, je tudi član naše veteranske organizacije. In to priznanje, ki ga je dobil, je zagotovo v pravih rokah, tako kakor tudi v rokah našega Tomaža Luštreka, o katerem je bilo govora pa že veliko prej. Brez vseh vas
ki ste sodelovali v vojni za Slovenijo, ki ste dali na razpolago svoje prostore, svoje domove in to povezali tudi z svojimi družinami, mi zagotovo ne bi zmagali v tisti vojni in ne bi imeli svoje samostojne domovine. Na to sem zelo ponosen, mislim, da smo lahko vsi skupaj. Še najbolj ponosen sem pa na to, da so danes z nami mladi učenci in učenke osnovne šole, ki so nam pričarali čudovit dan. Posebna zahvala gre pa njim. Lepo prosim, da pozdravimo odhod častne straže in praporjev. Potem pa bomo še naprej nadaljevali. Straža, mir! Naš! Levi! Dani stara! No! Hodi korak od na! Hej! Hvala vsem krajanom, meščanom, vsem veteranom, ki ste vdeležili te slovesnosti. Zdaj pa vas vse vabim od mize do mize, pa si sami strežite, samo postrežite.